Torej nista fant in dekle. Ne. So kar mož in žena. Kaj bova midva, rečejo, zdaj mladi mutila 2 leti in pol ne bo noč in moram začeti spet iskati. Dokaj mlada ste se poročila? 23, 22. To je tako res kontra, no. Ja, kontra z današnjim. Današnjemu času. Sara, Laura, dobrodošla. Hvala. Hvala. Zakaj sva se poročila tako kmalu? Jaz sem hotel jasno izraziti, da ne zapravljava časa drug od drugega. Boš ti poveš? Mene je pa s tem kar malo prestrašilo. Moja starša sta ločena. Strah me je bilo ravno tega, da bom jaz čez nekaj let, ne vem, se zaljubljal v nekoga drugega ali pa da bo on našel nekoga manj težavnega. Večkrat mu rečem, da mi je žal, da sem tako težavna. Vidva sta soustanovila to skupino glasbeno, ki se imenuje Zoe. To je grško, ne? Pomeni življenje, ampak to nekaj več, duhovno, večno življenje. Neka past naše vere je lahko tudi to, da se bo kdo čim prej poročil, zato da bo lahko legalno živel z nekom ali pa imel spolne odnose. Ne? Mladi materializem, čim več imeti. Da bo čim bolj lagodno. Da bo čim bolj lagodno, ja. Materializem plus anksioznost. Ja. Midva pa si bolj želiva, da bova zavedno preprosto živela. Bova iz Facebook Marketplacea kupila kavč, pa bova... Ja, jaz res v Sari vidim to božjo ljubezen, tako kot v nobenemu drugem. Živijo in dobrodošli v oddaji Najina zakon zgodba, v kateri tokrat gostim mlad par, Laura in Saro, ki sta se zelo mlada poročila in v bistvu imata res dobro zgodbo, kako, zakaj sta se odločila za to, kar je totalno kontra današnji kulturi. Tako da verjamem, da bo izjemno zanimivo za pogledati, poslušati, pridite z menoj v zgodbo. Sicer pa vabim vas, da date naprej to zgodbo, da jo delite. Pri družini in življenju radi dajemo naprej, kar smo sami prejeli. Pa če se slučajno še niste, dajte se naročiti na vaši platformi, ki jo najbolj uporabljate. Hvala. Nič nimaš Slovengradca. Slovengrad. Ne voda, da ne. Ful je gre na živce, če te govorim. Veš, kak gre na živce. Zakaj? Ne vem. Slovengraš. Maj srečo, da se je preselil. Ne, pa moj ati je itak iz Gorenjske, tako da. To je Gorenjska. Ja. To se malo sliši. Ok, se pravi. Sara, Laura, dobrodošla. Hvala. Hvala. V Krškem, v družini in življenju. Pišeta se oba Kavčič. Tako je. Torej nista fant in dekle. Ne. So kar mož in žena. Mož in žena. Bravo, čestitke. Koliko časa? Od avgusta, se pravi. Od avgusta. Skoraj en let. Ja. Zdaj pa bože počasi. Ne še no. Ja. 8 mesecev, 7 mesecev. In kako je biti poročen? On je tiho. Med 7 in 8 mesecev, ne, štel sem med 7 in 8 mesecev. Super je. Ja, ne vem, o čem naj govorim. Neko smo si predstavljala, ampak... Ja, v bistvu, pač, če sva čisto iskrena, ne, predstavljala sva si, da bo bolj, kako? Metuljčki, sončki. Metuljčki, sončki, Maurice, ne tako. Aha, pa ni tega toliko. Itak da je, ampak pač se mi zdi, da polka imaš neki tako, ko si toliko cajta gradil, pa si več časa skupaj, mi tako rečemo, več časa, ko si skupaj, večkrat se pol tudi skregaš. Normalno. Kar je čisto logičen. Ampak... To smo imeli en wake-up call takrat septembra. Ja. Se pravi en mesec pol. Ja. Po roki. Honeymoon je bil mi. Ja, že don zjutri sva bila neki tako... Sva se v tišini malo vozili. Ja. Aha, ok. V glavnem, ja, pač, kar hočem povedati, da ni to zdaj, nisva smela preveč idealizirati tega, ker zakon sva ugotovila, da je tudi pač delo, na odnosu. Ne bo zdaj kar naenkrat, wow, Ja. Sicer ni nič strašnega, pa je super, boljš kot prej. Ok, se pravi, nista se še premislila? Ne. Ampak pač hočemo biti realna, Ja. Fajn. Se mi zdi, da včasih, če imaš prevelike neke, kako bi te rekli? Visoka pričakovanja, ne? te lahko bolj hitro potovče. Ja. Pa prizadane. Ampak sej midva sva, se mi zdi, da nisva šla s tem tok. Pač sva imela neka visoka pričakovanja, hkrati sva pa vedela, ok, vsem bova mogla delati na enem odnosu, pa še ena misel, ki mi je šla. Pa tudi to, da vsak prinese neke svoje ranice pa stvari, ki pač zdaj morava se jih učiva počasi pomagati celiti. Ja, pa tudi pa pritiskati na njih. Se mi zdi, da je to milost, ki jo Bog daje v zakonu, da se uspeva tega zavedati, pa tudi skomunicirati, da se učiva v bistvu drug ob drugem.
Ja, to je velika milost. Ja. V tem smislu, da mislim, da imamo kot družba zelo napačno koncepcijo zakona. A veš, tako, pač romantizirana pričakovanja iz filmov Happy Ever After, tralala, ne? Se pravi, ta pravega boš srečala, ne? Ja. In potem bosta srečna do konca svojih dni, ne? Pa tega ni, pa smo pa presenečeni, kako pa zdaj to. A ne? In smo v bistvu čisto spregledali, kakšen je sploh namen zakona kot takega, ne? Ki je v tem, da drugemu pomagava celiti kompatibilne rane, a ne? In hkrati, da drugemu pomagava priti v nebesa v resnici, ne? Kot končni cilj. Ja. Zdaj vidva, se mi zdi, da recimo Sara, ti praviš, da študiraš nekaj v tej smeri? No, da ima kaj več, povej. Jaz imam pedagogiko narejeno v Kopru, zdaj letos pa sem začela z magisterijem na teološki fakulteti, zakonski in družinski študij. Tako da se kar s tem dosti ukvarjamo, pa pol tudi to prinese neke nove teme za najin zakon. Ja, vsekakor. Se mi tam odpirajo stvari ali pa kje naju prepoznam, pa pol tudi malo izbruhne kdaj med nama, ampak res sem ful hvaležna, da imam takega moža, ki je pripravljen poslušati, pa slišati tudi, pa pol se ukvarjati s tem. Ja, delati na tem, da ni samo kar nekaj, pa zatreti to, ampak res, da lahko vse povem, kar me teži, kar me boli, pa lahko to skupaj rešiva. Okay. Pa mogoče se to še tudi učiš povedati, ne? Ja. Izražati, ker se mi zdi, da nisi toliko navajena tega. Ja, jaz sem vedno rajše potrpela, pa bila tiho, pa samo da je čim prej mimo. Zdaj pa vidim, da to najbolj samo oddaljuje. Tako da se učim, da res probam v trenutku povedati, pa Lovro tudi se je naučil, da mogoče je treba včasih malo počakati, pa samo zdržati v tišini, pa pol... V smislu, da ni treba v isti sekundi rešiti. Rešiti. Ja. To je naša moška, mi bi Jaz bi tako rešili, ne? Ja. Da malo potrpi, pa pol kaj vpraša, pa pol me privede iz tega. Tako da študij mi je ful zanimiv. Tak za življenje tudi teme, no. Ja, se pravi, konkretno vama pomaga? Ja. Se vidiš kot bodoča terapeutka? To ne vem zdaj še točno. Glih v zadnjem mesecu se s tem malo ukvarjam, ker sem dosti tak empatična, že včasih malo preveč, in se sprašujem, če bi zmogla zdržati v vseh takih težkih temah. Ampak definitivno pa se vidim v nekem takem poklicu, ko gre za nek pogovor, pa svetovanje, pa da mogoče nekomu daš neko to varnost, pa bližino. Lovro, kaj je tebe najbolj presenetilo tisti mesec po poroki, recimo? Ali pa nekaj Če odmislimo poročno potovanje, ki je bil kulturni šok na Baliju, me je... Pa ne vem, se mi zdi, da prvi mesec me še ni toliko presenetilo, kaj. Iskreno, se mi zdi, da prvi mesec so lahko zagnana, a ne. Pol po tistem prvem mesecu pa, ne vem, mogoče to, da kar naenkrat, poleg tega, da moraš poskrbeti zase, moraš probati zraven še skrbeti za drugega, pa ne to, da bi zdaj se jaz čutil, jaz moram zdaj za Saro skrbeti kot ne vem kaj, ampak tako, da živiva tudi drug za drugega, tudi fizično skupaj in ne moreš se kam skriti, ne moreš, in moraš probati tudi slabe navade, ki si jih imel dati stran, a ne? Naprimer? Ne vem, scrollanje na telefonu. Ali tako, več, da ni nek cajt, ki sem jaz sam, pa pač bom malo neproduktiven, ampak moram mogoče tudi midva kaj narediti, pa, a ne, tako. Se pravi, da si tukaj namensko za njo. Ja, tudi je. Kako pa kaj, recimo ta gospodinski aspekt, recimo vidva zdaj sta se preselila v skupno stanovanje ob poroki najprej? Ob poroki, ja. Uredila sva si ga do poroke, a ne? Tako, da sva lahko naslednji dan po poroki šla direkt v stanovanje. V bistvu sva se že prej zmenila, da bom jaz večkrat sesal hišo, mislim, stanovanje. Ker jaz tega ne maram. Meni pa je... Pa oblačiti koutra. Ja, postelnina. Moja žena ne mara, ja. In probam to, kar njej ni najbolj jaz prevzeti. Je pa res, da je na začetku
kuhanje pa to res bolj ona prevzela. Ja, ampak sem se tudi zmenila, zato ker je on prevzel bolj skrb za denar, Ja. kot bi temu rekli. Študentsko več Ja. dela. Ja. In pa sem jaz bila več časa doma, pa sem pač poskrbela za to. Zdaj pa probava tako malo uravnavati. Da se mi zdi, da sem se jaz na enem trenutku začela počutiti, tako da je vse na meni. A že? Ja, Okay. ja. In Zgodaj. pol sem videla Ja. en ful dober story na Instagramu, kjer so se neke ženske nekaj pogovarjale in kako se počutijo, kot da morajo one vse same narediti in moški nič ne naredijo. In pol je ta, ki je objavljala to, napisala, čakajte zdaj malo. A kdaj pomislite, da pa mogoče vi spodbujate to, da pač moški nič ne naredi? Pa sem začela razmišljati, a jaz dejansko dam Lovru tu prostor, da lahko kaj naredi, ali jaz že prej vse sama porihtam. Bravo. Tako da zdaj sem začela malo na tem delati, Ja. da probam mu namigniti, da lahko pa mogoče gre on cote obesiti. Pa tudi zdaj beremo v Exodus bratovščini, pač, ki smo lani delali Exodus eno knjigo od vašega prejšnjega gosta, ki jo je pač prevedel, ne Škobrne. Od mladeničev z dekleti. Tako, Ok. ja, in noter se ful poudarja to, da kot moški, mož sprejemaš odgovornost. No? In se mi zdi, da zdaj zaradi te knjige probam res zavestno delati na tem, tako kot je tudi Nejc rekel na podcastu vašem, da ima žena čim manj stresa. Tako. Ja. Ok, super. Zdi se mi, da ima ta zelo pospešeno rast v odnosu. V bistvu res, ja. V 8 mesecih sta že kar veliko naredila, ne? V angliščini bi rekli, you guys have covered a lot of ground. Ne? Ja, v bistvu res. Fajn, to se mi zdi Ja, dobro. meni se zdi, da smo že začela tako. Ker sta imela močen temelj. Ja, to sem hotel reči. pa vedno sva enkrat, ko sva hodila, sva skupaj brala eno knjigo od enega psihologa, Najna ljubezen. Najna ljubezen. In je že tam začelo pokrivati te, že ozaveščati o tem, da vsak ima svoje rane, pa da zakonno si to. Kakšne vaje lahko narediš? Ja, in ja, na koncu so bile še neke vajice in se mi zdi, da že takrat so dobila en ta mindset, da možno pa treba malo bolj delati na odnosu, če hočeva kam priti. Super. Ja. To je res. Ja. In všeč mi je, no, ker se mi zdi, da mladi, ki vstopate zavestno v odnose, to veste in imate ogromno enih resursov, kjer lahko pač si tudi kaj izobrazite na to temo. Rad bi, da bi bil tudi ta naš pogovor tak. Me zelo zanima tako, predvsem ta vajna odločitev zdaj za poroko. Se pravi, poročena sta, dokaj mlada sta se poročila? Pri 23, 22. To recimo je malo kontrakulturno danes. Ja. Recimo, da, Ja. milo rečeno, Ja. se pravi čuden. Kako to? A ni tako, da moraš, ne vem, 20 leta full solo uživati, knorc pa pol. A veš, tako malo. No? Dajte povedati, kaj vaju je pripeljalo do te usodne odločitve. Pa boš ti začel. Tako malo. Ne? Ja, se pravi, zakaj sva se poročila tako kmalu? Ja. Ja, midva sva imela zvezo nadaljavo, Lahko bi se tako rekla. ja, tako nekako, oziroma ob vikendih, ne. In jaz sem že na začetku Sari rekel, ko sem jo vprašal, če je bila moja dekle, ne, jaz sem hotel res to uradno speljati, ne. Okay. In sem ji rekel, da pred tem vprašanjem sem ji rekel pač, da grem v zvezo z jasnim namenom, pač da to traja in da se bova enkrat poročila. A ne? Lahko pol ona pove, kako je to njej bilo. Ampak ja, jaz sem hotel jasno izraziti namen te zveze, da ne zapravljava časa drug od drugega. Ja. Boš ti poveš? Ja, mene je pa s tem kar malo prestrašilo. Verjamem. Ker, mislim, jaz prej nisem imela dobenega fanta, tisto v osnovni šoli nekaj, sem pa tja. Pa moja starša sta ločena in pol že iz tega sem izhajala, ko sem se spraševala, a je zdaj to, kako pa vem, da je zdaj on pravi, kaj pa če, ne vem, čez par let spoznam nekoga, ki pa Bo bolj pravi. Bo bolj pravi. Ja. In se spomnim, da sem imela kar take negativne občutke, pa neke stiske. Pa sem šla k eni terapevtki, pa mi je pač rekla, da je to čisto normalno, da ti je tekom življenja pač kdo tudi všeč, ampak da je zelo pomembno, kaj s tem pol narediš. Ja. A bom jaz fantazirala potem o tem, ali pač bom to delila z njim, pa se bova posmejala, pa bo ha, hi, in bova šla naprej, pač midva.
Tako da preko najne rasti v odnosu, pa z nekim zaupanjem, pa se je to meni začelo malo bolj obračati na to, da mogoče pa bi se res poročila. Ja, in tudi je šlo od tega, da sem jaz težil, da pač poroka bo, ne? Okay. Ker jaz v Medvodah, ona v Kopru, potem se je pa, se pravi, lani preselila v Ljubljano kot absolvent, ne? In je delala. In potem to pomeni, da sva se večkrat videla, pa tudi večkrat poslovila in to ni bilo fajn se skozi poslavljati, ne? Se mi zdi, da to veliko parov reče. In pol so prišla od tega, ja, kot sem rekel, da sem jaz težil k temu, da pač bo poroka, je ona rekla, mogoče bi se pa res sam dejva se že poročita, ne, pač. Pa ne zdaj sam iz tega razloga, da bova lahko končno skupaj živela, ampak tudi tako se nama je zdelo, da sva res zrasla v odnosu, a ne. No in potem sem je zaračil in tako naprej. Kaj je tisto, da ti da občutek, da sta dovolj zrasla v odnosu, a ne? Da si pripravljena se odločiti pa reči, ok, to pa je to. Ne? Všeč mi je, ko si rekel, Loro, sem šel v vezo z resnim namenom. To je prvi dober gradnik, se mi zdi, a ne? Dobrega odnosa, ne? Pred poroko. A veš, potem pa lahko obstaja ta limbo, ki traja, a ne? Ko res ne veš, pa ko ne upaš stopiti. Recimo, jaz se spomnim, midva s Sašo sva hodila 7 let, ne? Zelo mlada sva se spoznala, poročila sva se potem približno pri isti starosti, kot vidva zdaj. Pa če si rečem, tistih 7 let, vsaj zadnji 2 leti sta bili dokaj nepotrebni, bi se lahko tudi že prej poročila. Ker sva glih tako dobro vedela, da sva ta prava, kot čez 2 let kasneje. Se pravi, jaz tudi mislim, da neko obdobje uvodno mora biti. Da se moraš spoznati. Hkrati pa danes družba reče, ja, kako se boš pa poznal, če pa ne živiš skupaj in tako dalje. Mogoče kaj na to temo. Meni je bilo ful pomembno, da sva midva bila že od začetka ful iskrena drug z drugim. Se spomnim, da na začetku, ko sva začela hoditi, sva si tudi povedala neke take ful globoke skrivnosti, ali pa neke stvari, ki so najo ful skrbele. Pa je bilo težko nama to izraziti na glas, pa povedati, ampak pač tam sem jaz videla, da je to ful pač res pomembno in da če nimava tega, pač nimava nič. Ker mislim, lahko jaz mu rečem, ja, mi da bova zavedno skupaj, v sebi pa nekaj drugega mislim. In pač on nima dobenega zagotovila, da pač res mislim ali ne resno mislim. Tako da se mi zdi, da to, da sva gradila na nečem takem, na takem temelju iskrenosti, pa res pristnosti, da je meni dalo tak vedeti, da to bo zdržalo. Okay. Ja, pa tudi ena stvar je, da sva skupaj molila na koncu že pol proti zaroki sva molila za to, da bi Bog nama nekako povedal, kdaj je čas. Okay. Ne? Zato, ker prej sva pa molila tudi, prej sva bila skupaj, sva molila tudi, je rekla Sara, deva čas v čas, ker sva vedela, da sva si všeč, pač kdaj bova postala par. In pol sva, v bistvu se je isto ponovilo pred zaroko. Sva še naprej skupaj molila, se pravi za bodočega moža, ženo, ker pač to še nisva bila. Ja, in se mi zdi, da sva vedela, da je, ne vem, preprosto sva vedela, pa tudi vprašala sva se čisto praktično, kaj pa nama omejuje to, da bi se poročila. In na začetku, ko sva prej to razmišljala, sva razmišljala, ok, finance pa tako, ampak potem... Pa ne pa vse Bog zrihtal. Ja, vse se je zrihtal. Je bila poroka velika in bogata? Za koga? Aha, ok. Imela smerna. Vsi pravijo, da je bila zelo poceni. Ja, res čase. Na ohceti sva imela 60 ljudi. Ja, 65. Okay. Za nekatere je to veliko, za nekatere pa zelo malo. Ja. Se mi zdi. Pač hočem, verjetno ni bil to tisti poglaviten razlog, za katerega bi čakala. Ja. Mislim, tako je danes, se mi zdi, da joj, pa poroka je toliko draga, stari. Ja. Dosti se jo da prilagoditi. Ja. Zdaj, če ti hočeš res neke buži, pa ne veliko, pa ne vem, kakve rože, pa ne vem, kaj vse zna nanesti. Ja. Mi sva pač sva vedela, sposodila zvočnike
ker so povezane s katoliško mladino in so posodili zvočnike in sva pač vrtela playlist prek Spotifyja. Nice. Pa smo imeli še presenečenje, v polnoči smo mi, naša skupina, zaigrali ene par pesmi. Tako smo še pela na svoji poroki. Ja. Pa tudi ta plec, v bistvu poročili so se v Nazarjah, ker so imela pripravo na zakon tudi, ampak nisva planirala, da bo to isti plec, ker hotela sva najti čim bolj študentu prijazno ceno, ne? Okay. In tam pač, kjer je bil Ohcet, je bilo res v redu, res so bili v redu, vse prijazno, pa vse se je dalo zmeniti. Ja, in pa so bilo tako, zakaj pa se ne bi pol kar tam v Nazarjah poročila. Itak ima v familijo Primorska, Štajerska, Gorenjska, Koroška. Pač naj vsi pridejo tja, a ne? Cool. In so prišli in bilo je čudovito, pa še 15. avgust je bil in v Marini cerkvi. Marino ne pozite. Kjer pa? Tomaš, Andraš? Ne, Sem imela koliko. Slavko Rebec. A je Slavko? Ja. Ja. Slavko je tudi z nami na temeljnih seminarjih. In vedno v občinstvu najde vsaj nekaj parov, ki jih je sporočil. Ja. Ja, haleluja. Še naj. Bravo. Ja, tako sem hotel v bistvu tebe vprašati, Lauro, kako pa si ti sam prišel do tega razumevanja in do tega temelja? A veš tako, greš s punco hoditi, pa rečeš, mi dva se bova poročila, ali pa ne greva skup. To je tako res kontra, no? Ja, razumem. V kontra z današnjim. Kontra današnjemu času, ne? Kaj je tebe privedlo do te trdnosti, pa do tega, veš tako? Ja, se mi zdi, da cela moja pot vere, bi rekel, da je na to vplivala. In predvsem pa, ko smo imeli med COVID-om, smo imeli ene kateheze za mlade prek Zooma. Okay. In so se zelo navezvale na te odnos fant-dekle, tudi na spolnost in na te stvari. In ena od teh stvari je bila, da ne zapravljita časa drug od drugega. In pač meni je to bilo zelo pomembno. Kaj bova midva, rečejo, zdaj mladi mutila 2 leti in pol ne bo nič in moram začeti spet iskati nekoga. A ne? Pa ne zdaj, da bi jaz hitro nekoga najdel pa rekel, to je to, ampak sem prepoznal te vrednote in si rekel, ok, to pa je res nekdo, s katerim bi šel v odnos. In če grem v odnos, pomeni, da pač gradim, dopuščam največje možnosti, da se bova enkrat poročila. Ne trdim, da se nujno bova. Ja. Ampak res želim delati na tem. S tem resnim namenom. Ja, če ne bi bilo, ne bi forsiral, a ne pač. Logično. Fajn. Kje si pa dobil tako, mislim, kdaj te je vera res zadela, mislim, a veš, ker to ne narediš samo nekdo, ki pač nekako malo tradicionalno hodi k maši. Ponavadi to vrstna vera nima toliko vpliva na konkretno življenje in na odločitve. Se pravi, moji prejšnji župni v Slovenj Gradcu imamo res dobro skupnost mladih animatorji in tam sem jaz največ dobil tako, poleg zgledov v družini, predvsem tam, in se mi zdi, da je res super, da je to mladim na voljo. In potem tudi tam, kjer so se midva spoznala v bistvu, to je Rad živim, to je program za otroke poleti, kjer so bila oba animatorja. In tam sem en večer, tako da rečem, to je res ta moment, en večer smo imeli refleksijo z animatorji in pa z župnikom in je rekel župnik, zdaj bomo pa molili en za drugega. In smo šli v trojice, se pravi moški posebej, ženske posebej in sem bil v trojki s tem župnikom pa z enim animatorjem. Smo se prijeli tako za ramena, trikotnik in molali vsak za vsakega na glas. Jaz sem to prvič doživel sploh. In potem v nekem momentu, ko sta molila ona dva zame, oziroma eden od njiju, sem se počutil, da moja glava je nekje zgori, moje telo je tle spodaj, tako lepo sem se počutil v bistvu, ampak hkrati malo čuden, ker še nisem prej tega doživel. In se spomnim, da sem potem rekel, a je normalno, da se jaz tako malo smešno počutim? In potem sem se spomnil, da sem se zbudil na tleh. En je držal mojo glavo, ker je bil asfalt. Aha, to je bilo zunaj. Ja. Okay. In se spomnim, ko sem se zbudil, so mi začele solze teči. Nisem mogel vplivati na to, pa nisem se počutil žalostnega. Se pravi, počivanje v duhu. Tako, ja. In glih tisto popoldne, predtem je pa ena animatorka rekla, da to obstaja nek
čist v naključnem pogovoru, jaz sploh nisem vedel, kaj je to. Okay. In potem sem se zbudil in sem tako, a je to slučajno počivanje v duhu bilo? Tako, bolj bi se temu tako reklo, ja. In takrat sem res čutil neko polnost, tako, pa ona mi je razlagala, da solze so v bistvu Bog neki zdravi del tebe, Ja. ko ti ne veš, Ja. sploh ne veš, da rabiš to zdravljenje mogoče, ne. In takrat sem res čutil to neko milost, pa res čutil, da Bog obstaja, ker jaz sem vedel, da meni ni cukra zmanjkalo, tako kot je animator, ki je bil zraven in rekel, komu je cukra zmanjkalo, a ne. Ni bilo to. Ni bilo to, ne. In cel večer sem bil tako vesel in po mojem še vsaj pol leta pod vplivom tega. Wow. In je bil to res nek trenutek zaljubljenosti, ne, v Boga. Tako, ja. Wow. Ker sem res lahko rekel, ok, zdaj pa jaz vem, da Bog obstaja, ker sem to doživel. Knjiga Razodetja temu reče prva ljubezen. Ne? Ja. In imamo to tudi v odnosu z Bogom. Ja. Če imamo, ko imamo, na nek način potem to postane ta osebna vera, ne? Ki vpliva na konkretne življenjske odločitve, kot si ne. Ja. Si ti, Sara, mogoče tudi kaj podobnega doživela? Jaz ne vem, če imam tak točno določen trenutek, ampak sem imela Kar je tudi legitimno, Ja, čisto ok. take drobtinice, ki jih je Bog puščal zame in se preko njih me dotikal. In največ tega je bilo v bistvu med samimi slavljenji, ali pa tudi med molitvijo nad posamezniki. Pa imam dosti srečo, da so me obkrožali tudi animatorji, ki so živeli tako vero in me spodbujali k temu. Tako da ja, pa mogoče se dotaknem še tega, da sem dosti neke motivacije dobila preko socialnih omrežij, da sem tam na TikToku dobila preko algoritmov sam tak for you page, ki me spodbuja k temu. So bili neki Američani, ki so imeli neke skupnosti, so se dobivali, so bili kar tak goreči in me je to dosti pritegnilo. To je danes res dober like. Ja. Se pravi, da greš pa si naštimaš tudi malo lahko, kaj boš želel prejemati, kar bi želel postati. Ja. Tudi avtomatsko stvar, ki veš, da je ne želiš v življenju, hitro poskrolaš naprej, a ne? Ja, ali pa jo celo unfollowaš, ali pa pokomentiraš dol tisto, kar je dobro. Recimo s tem ti algoritmi prilagodiš vse. Tako da tudi preko tega, to mi je dalo v tistih najstniških letih en tak zagon. Tako da se lahko zdaj, ko je težko, pa ko se ne čutim najbolj povezana, pa ne čutim teh božjih dotikov, se lahko vrnem na tisto, se spomnim, kak je bilo takrat. Oboje je res, ne, v tej naši hoji z Bogom. Ne obstaja tista prva ljubezen in potem obstaja tudi obdobje, dobro, ne vem, zdaj bomo govorili tema duše ali kakorkoli, pač obdobje, ko ne čutiš toliko, ker po mojem tudi Bog želi, da tvoja vera ne temelji samo na čustvih. Ampak za začetek je pa luštno in je fajn in je potrebno. Ne? Ampak se moraš še naprej odločati, tako kot v ljubezni. Tako. Tudi Bog želi, da se odločimo za njega. Ampak mi je zanimivo, Sara, ti si omenila to pač rano zgodbo svojih staršev, ki v bistvu si mogla verjetno malo preplezati strah, da si se lahko odločala za Lovreta. Ja. Dosti se mi zdi, da je vplivala. Pa ne samo na mene, tudi na druge sestre. Se na različne načine smo se s tem soočale. Koliko vas je v družini čistko? Veliko. Jaz imam, torej moje ata pa mama sta imela 5 punc, potem po ločitvi pa ima še ata z mojo mačeho še 3 sinove pa 1 hčerko. Tako da vse skupaj nas je 9. Tako da ja. Je zelo lepo po eni strani, po drugi strani pa pa znate tudi tekom življenja, kaj ti otežitno stvari ali pa pogled na recimo, kako je bilo pač s tem tvojim občutkom do same poroke zaradi tega? Ja, me je bilo kar strah. Pač strah me je bilo ravno tega, da bom jaz čez nekaj let ne vem, se zaljubljal v nekoga drugega in se bom obrnila stran od Lovreta, ali pa da bo on pač našel nekoga boljšega, nekoga bolj prijetnega ali pa nekoga manj težavnega. Večkrat mu rečem, da mi je žal, da sem tak težavna. Tako da ja, sem kar mogla se tudi z njim o tem pogovarjati. Mislim, da je to dosti pomagalo. Da sem lahko iskreno povedala, da me je strah, pa da nisem ziher, in da je on me pol lahko potolažil.
Pa da mi je s tem tudi pomagal, da je sprejel to, da ni to sprejel kot nek napad na njega, ampak da je bil tak, ok, to je bilo in pač lahko ti pomagam prek tega. Tako se mi zdi, da imate en velik blagoslov, da ste bila zelo vključena v razne te skupnosti, a ne? Ja. Animatorske preko župni, potem pa katoliško mladino in tako. Kateri del te skupnosti, recimo, ali pa kakšna vrsta daljne ali pa bližne priprave na zakon vam je pomagala, recimo, še ob tem mal se pripraviti, no, tako, na samo poroko? V bistvu, da dejanska uradna priprava, bi jaz rekel, zakon je. bila sva pri iskreni.net, ne. In so bile res od duhovnih tem do čist praktičnih, a ne, finance ali pa tako, kako bova imela urejene stvari doma. In sva se res, čeprav sva se o nekih temah že pogovarjala, sva se pol tudi iz drugega vidika o tem pogovarjala. Ja. To se res splača, ne na šnel kurs, ne. Ja. To sva mi tudi gledala, ja. Morank, ne. Ker so ene, ki so enotedenske, ta pa res vsak mesec dobiš vprašanja, pa še pol zaključni vikend. Ja. In nama je bilo res všečno, so si lahko vsak mesec, a je bilo vsak mesec ali vsak teden? Vsak teden. Vsak teden. En dan rezervirala, sva se dobila, sva šla na sprehod, predebatirala. Tako da je bilo res tako milostno. A vaj lahko nekaj zelo iskreno vprašam? Ja. Bila sta na pripravih pri iskreni, ne? Ja. Ali in kako vidita vidva recimo izvajne generacije zakonske skupine? Je to nekaj, kar bi vaju zanimalo? Aktualna tema. Ali recimo, ali je to nekaj za ta stare, ali kako tako? Ne, jaz bi rekel, da mi sva si na začetku rekla, da nočva po sili iti v neko zakonsko skupino, samo zaradi tega, ker pač Kao se so gre. ljudje, ker se gre. Ja. In tudi, da hoče biti v zakonski skupini z ljudmi, ki so nama res blizu in si res lahko iskreni, pa se res o vsem lahko pogovarjaš. Ja, pa da nama tudi tako osebnostno pašejo. Ja, Da ni zdaj nekdo, ko ti je težko tja iti. Pa. ja, da ni neki nasilo. In v bistvu še čakava, da se kdo poroči, bi rekel. Ne? Okay. Pa bova videla. Se mi zdi, da nočva forsirati in želiva biti res z ljudmi, ki so lahko iskreni z njimi. Življenja. Ja. Tako, točno. Ja. Da tudi ja. lahko lepe stvari pa slabe stvari, da ni ravno to. Ne, Se pravi, imate pa že nagledane člane, s katerimi... Malo že kalkuliramo. Malo že kalkuliramo. Ne vejo No, se točno. pravi, prepoznavata pa pomen neke skupnosti. In Ja, Ja, to pa je. to sta itak imela skosa, ne? Želita s tem tudi iti naprej. Ja, sploh to, take ljudi, ki so v podobni situaciji, pa da lahko pol res moč si kakšne nasvete daš, ali pa da veš, da nisi sam v tem, da je še kdo. Ok, da nisi sam, plus recimo zdaj tako, da imaš ta skupni temelj vere, ne? Kaj vam v čisto praktičnem smislu, zdaj ko sta že 8 mesecev poročena, ne? Ja. Kako recimo živita kot mož in žena to vajno vero, recimo zdaj to ni več ona študentska, ni več ona mladinska vera, zdaj je to ženina pa moževa vera, ne? Kako recimo konkretno zgleda recimo ta vajn duhovni del življenja? Jaz bi rekel, da najbolj, da midva skupaj, itak zvečer skupaj moliva. Mislim, vse lahko tudi kaj ti sam Ja, počneš. no, to sem mislil reči, da sva enkrat na sredo ugotovila, ali pa sem mogoče jaz izpostavil, da morava še vedno vsak posebej rasti v veri. Ne? Se mi zdi, da prvih par mesecev se nisva toliko tega zavedala, no, zdaj pa vedno bolj in tudi jaz sem zdaj v eni, se pravi, bivši, kot sem rekel, Exodus bratovščini, ki prebiramo to knjigo in se mi zdi, da je to ful dober. Pa tudi v slavljenju, ne? Oba dva skupaj sva v slavili skupini in tam pa res se mi zdi, da vidva tudi sadove. Sva si na začetku rekla, bom imela zdaj vsako nedeljo slavljenje, v praksi ne vem, koliko nama to gre. Sva imela Sama doma, ja. Ja, tako sama. Ne. Sva imela kar ene parkrat, ampak bo treba še večkrat. Vidva sta soustanovila, kaj je to skupino glasbeno, ki se imenuje Zoe. Zoe. To je grško, ne? Tako. Starogrško, torej pomeni življenje, ampak uporablja Janez v Novi zavezi bolj kot večno življenje. Ne bios, to biološko, ampak res to nekaj več, duhovno, večno življenje. In je to naš cilj in zato smo rekli, da to je super ime. Ja, mi smo družina in življenje. Življenje je z veliko,
točno iz Jana za 10, tako da Jan življenje Zoe, Ja. tako da snržila sva sem ste že naše, ja, bravo. Super. Ok, kaj pa ti recimo, Sara, kako pa ti gradiš svoj odnos s Bogom, recimo zdaj tiče? Jaz se kar malo še lovim. Ja, Največji problem je najti čas. ja, Eno obdobje sem imela par mesecev, ko sem zjutraj z Loretom vstajala, ko je šel fitness, pa sem jaz malo tam solinne glasbe, pa malo svetega pisma, so dobila novi izvod za poroko, malo tako prebirati. In pa to je, vsak večer se probam res v mislih malo pogovoriti z Bogom, pa se zahvaliti za kakšne stvari. Ampak ja, največ pa nama da res to slavljenje. Tudi zato, ker lahko veliko časa skupaj preživiva tam, pa res to skupaj delava. Tako ja. ja, ko sta živite v Ljubljani? Ja. Ok, ste si poiskala kako župnija tudi kaj, ali bolj tako? Ja, v bistvu malo stanovanje prek Frančiškanov na Viču in sva v bistvu lokacijsko tam. Jaz sem tudi prevzel Antonov dom kot upraviteljstvo, tako A ja, tam. ok. Nam je pa tudi blizu župnija Travlje, Ja, ker je tako res tudi za mlade družine. Ne? Ja. In, ja, Pa njegov bratranstvo hodi. ja, in pa, prijatelji. ja, ok. mi je tudi všeč, kako so stoli tako okol, Ja, če si kdaj bil. ja, primaš ne. Primaš? Aj, to da bom Ja, Ja, možno. ok. Ja, Fajn. Ja, tako se mi zdi, no, da je pomembno, da človek nekako v vsakem življenjskem obdobju, in Ljubljana pač je tako, da imaš to možnost, da ne resnici tudi malo poiskati način, kako meni ustreza. Ne? Pač pri nas na podeželju ali kakorkoli nimaš izbire tok in si bolj vezan na samo župnijo, kjer pač si, ampak tudi znotraj tega si je smiselno poiskati nek način, skupnost, a veš, Ja. modus, kako živeti to vero v mojem vsakdanjem življenju, pač ne vem, kot par, kot mož in žena in potem kot starš, ne. Drugače, ne. Kako ste pa kaj recimo tako, glede tega, no, starševstva, otrok, ste kaj razmišljala, se pogovarjala, verjetno že, Ja, sva že obdelala te teme. se pravi študenta sta, ne. Ja, oba še študenta, ampak imava Loretov bratranc, ima tudi že majhno hčerko, pa je njegova žena tudi še študentka in nama ona dva kar promovirata, da je to Da je fajn. čez zajet v akciji. Ja, ker vsakič spodbuja. Kao finančno otrok je sam bonus, ti sam dodatke dobiš, pa to ni strošek prvo leto, tako no, sad se ne, malo se heca, ne, ampak ja, mi pač si želiva otrok, odprta sva za življenje, če tako rečem, pač molva, da bi lahko pač imela otroke. Ja. Še čakava na ta blagoslov tudi od Boga, ampak Ja, Ok. Sta pa tudi recimo bila nekje pri Agati, sem slišal, Ja. recimo na mečken fertility, temu izobraževanju. ja. Zakaj? pač v bistvu, ne ti povej. Ti si dala v bistvu idejo. Ja, jaz sem dala idejo, zato ker sem se dosti časa soočala s tem, da imam neredne cikle. In je že to tak en mali strah vzbudilo. Pol pa sem videla, da je Agata dala na njen profil, pač to, da lahko kaj vprašaš. In sem pač vprašala, kako to, ne? Če imaš neredne cikle, to se tudi da, pa je rekla, da se itak, da se da. Ne? In pol pač v bistvu jaz primarno sem zaradi tega, da bi mogoče malo bolj spoznala svoje telo, pa kaj se sploh dogaja, pa zakaj je ene dneve tak, zakaj je druge dneve drugače. Pa se mi zdi, da je tudi Loretu to kar odprlo, malo. Pa tudi to, da žensko zdravje ni tabu, ne. Ja. Po drugi strani pa tudi mi sva bila, prej sva bolj razmišljala tako, kot mogoče pa zdaj tudi v smislu današnjih mladih, kaj pa je narobe s kontracepcijo, ne, pač, come on, ne, sej tudi naravna metoda, sva razmišljala, sej to je tudi kontracepcija, sej tudi to je način, da, a ne, Lika, ja. a ne, no in, ampak pa so pa tako, ok, ne, dejva ta način načrtovanja družine, Ok. in sva tudi začutila, da si je Bog res tako zamislila, in sva se v bistvu pač spremenila način mišljenja in sva rekla, ok, želiva si tako na ta način.
To je kar tema, ne? Ja. To je kar full tema danes, kar v resnici tako, no. Ja, hotel sem s tem vprašanjem spodbuditi, oprosti, nisem želel biti Ne, ni pretirano, panike. a veš, nosy, ne? Ja, to me zanima, no, kaj danes mlad par nagne k temu, da si želi naravne metode, ne? Ne vem, mene je tudi mogoče to pritegnilo, da je res naravno. Pač da, ne vem, se mi zdi, da se jaz, Telo, ne. ja, da se jaz bolj obračam k temu, da bi čim bolj res se vrnili k temu, da z naravo živimo, kako bi temu rekli. Pač da ne dajaš nekih čudnih stvari vase. Pa se mi zdi, da je v teh mislim, itak po spletu, pa v socialnih medijih skozi poslušaš, ja, tam v tisti hrani je to, tam je to, takrat začne malo skrbeti za vse. Tako da mogoče z tega vidika že, pa vem, da smo se dosti pogovarjali tekom srednje šole o tem, da kontracepcija kot te hormonske tablete je dosti nevarna, pa ti vse spremeni, poruši. No, temu itak nikoli ne bi bilo Ja. moja naklona. Tako da ja, iz tega vidika, da mogoče pa to res nekaj, kar si je Bog zamislil, pa Ja, da greš. s svojim telesom. Ja, tako. to. Tako, ker tudi v odnosu, ne? To, da si ti pozoren na njo in na to, v katerem delu cikla Ja, je, in recimo. tako pač se mi zdi izjemen bonus, ne? Zdaj, koliko jaz to se zavedam in koliko dejansko delujem, to je drugo, ne? Ja, če imaš naravno žensko, ne, ki živi v skladu s tem, kakor njeno telo dela, potem si dejansko skozi mesec poročen ponavadi S štirimi. z več osebami. A ne? Ja. Pa tudi, ampak, sodelujem, jaz zapisujem noter temperature v aplikacijo, tako da sem, Prav, da sem vključen v to. Ne? Ja. Ja, in ti je verjetno lažje na ta način vedeti, kje je ona in Ja, kdaj Ja. se tudi kako verjetno počuti. Ja. počuti. Čeprav bi Se slabše Obnaša. obnaša. Ja, čeprav Ampak počuti, ja. pri nama je to še malo bolj zahtevno, ker pri meni se vse podaljšuje. Ja. Če Tako da, včasih je kar tako malo zmedeno, kje se zdaj nahajamo. Pa tak. Okay. Ne, meni je ful dragoceno to, da sta oba v tem, no? Ker se mi zdi res pomembno, da vemo, da je pač to del življenja v zakonu in da je to čudoviti del Ja. življenja v zakonu. Ne? Mi moški včasih bi radi te, bi rekel, viške pa manjke, a ne, ki so pri ženski bolj izraziti, ker valovijo gor dol, a ne. Mi bi radi to kar porezali, ne. In se ne zavedamo, da v resnici s tem režemo njeno ženstvenost, s tem režemo tudi njeno spolno energijo in tako naprej. A ne. Ja, Tako da na ta način mi je tako fajn, da sta pri tem, bom rekel, v skladu z tem, kar je Bog dal prek narave. No. To se mi zdi super. Dejva še mečkaj probati je to praktični vidik poročenega življenja kot študenta. Ja. Okay. Mislim, ok, flat mata, fajn, hvala Bogu. Ja. Imate možnost verjetno malo odslužiti s tem, ko pomagaš v župniji. Tudi Ja. to. Ja. Ja, V bistvu s tem Skoraj pač pokrije res vse. Bogu hvala, se prav pokrije s tem, se pravi najemnina, ki je izredno nizka, glede na to, da sva v Ljubljani in tudi stroški. Ni mi jasen, kako je na uni lokaciji. So taki stroški, skoraj za ston voda, v bloku nasproti imajo ful dražji, recimo. To sta rekla starejši par, ki sta spodaj. Okay. Tako da Bog je res zrihtu in pač jaz sem šel konkretno v iskanje nečesa, pač prek župni, ko sem si bil tako, nekje bova mogla biti. In se mi zdi, da od zaroke naprej se je res vse zrihtalo. In stanovanje, Študentska služba. študentska služba, jaz delam tudi za Aletejo in za Najst, ne, revijo, tako zraven. In pač je veliko lažje, kot pa če bi, ne vem, delal v gostinstvu in bi se mogel nekam voziti ali pa tako. Je to mi ful dragoceno in tudi ljudje, s katerimi delam, pač wow. Sorry, nisem pa vprašal, kaj pa študiraš sploh. Študiram razredni pouk. A razredni pouk? Ja. Wow. Bom pa še videl, a grem v to smer, ali bom šel pa, so me neki vabili že za asistenta na faksu, tako da se zdaj tudi k temu malo nagibam. Se mi zdi, da tudi tam primankuje tako stabilnih, dobrih ljudi. Tako. Pa nočem zdaj kakorkoli sence na koga metati. Ampak ja, če grem nazaj na to praktično, ja, prideva finančno pač skosa, ne, in ko sva začela gledati na to potem po
po zaroki so bila tako, ok, se bo ratal. Sva imela tudi neke prihranke in sva želela tudi poroko in poročno potovanje s svojimi prihranki, brez tega, kaj bo dobila za poroko, izpeljati in pač sva. Tako da ja. So pa tudi ogromno dobrin, tudi recimo, ne vem, printer, neke stvari, ki sva jih dala na seznam, a ne, tako sva naredila seznam daril, so dubla, ki sva jih pač potrebovala, pol tudi čist praktično za življenje. Okay. Omenil si besedo sence, pa mi je skočila ven, zato, ker nočem, da bi mi tle zdaj ful neki samo idealizirali. Ja. No, tako pač, ste malo omenila, da je dejansko pač življenje po poroki tudi prineslo neki, bom rekel, čist trde realnosti, a ne? Ampak tako, če pogledamo malo izven samovajne zgodbe, pač sence, ki jih vidite v družbi za mlado generacijo danes, za pač odločitev za ali proti poroki po eni strani, po drugi strani pa mogoče tudi lahko znotraj teh naših krščanskih krogov, kaj sta doživela kot mogoče negativno, ali pa kot neko presenečenje, ali pa kot neko senco, ali pa kot nekaj, kar vajo je zabil potolkli. Tako, mislim, da mečken ovrednotimo tudi ta vidik, no, da ne bomo sem cukrčka trosli tele, a ne? Meni se zdi, da sva dobila ob tem, ko sva nas dan na novico, da se bova poročila, sva dobila, ker mislim, vsaj jaz sem dobila take mešane komentarje. Sicer v teh krščanskih krogih so bili kar tak pozitivni, spodbudni, že pred poroko so naj dosti eni duhovniki spodbujali, pa se bo vse v redu, se bo šlo. Ampak itak, da pridejo tudi taki, sploh od neke starejše generacije, komentarji kot, ne vem, joj, saj če rabiš denar, ti lahko mi kaj zrihtamo, ne vem, ti bo še žal, Pa, mislim, ti dam malo zamisliti, ampak po drugi strani pa še izklopiš to, pa gre polno lažje. Kaj bi ti rekel? Jaz bi rekel, mogoče za te sence mladih, a ne, pa naravnanosti k poroki. Se mi zdi, da je taka miselnost, kot so jo midva imela prej, a ne. Doštudirala bova, potem pa bova videla, kako nama finančno znese, a ne. Ful ni tega zaupanja, da bo Bog poskrbel. Po drugi strani pa se mi zdi, da zdaj, če sem čisto brutalno iskrena, neka past naše vere je lahko tudi to, da ne vem, se bo kdo čim prej poročil, zato da bo lahko legalno živel z nekom ali pa bo imel spolne odnose. A ne. Se mi zdi, da je tudi na to, a ne, se mi zdi, treba paziti. Treba biti tudi modar pri tem, ne samo reči, ja, super, gremo takoj, a ne. In se zavedati milosti, ki jih zakon prinese, tudi tako, a ne, to, kar smo prej govorila. Drugače pa se mi zdi, da mladi, se mi zdi, da je ful tega neke, ja, v bistvu povezano s tem, a ne, materializem. Se mi zdi, čim več imeti, čim več da bo čim bolj lagodno. Da bo čim bolj lagodno, ja. Materializem plus anksioznost. Ja. Ne? Ja. Perfekcionizem. Midva pa si v bistvu bolj želiva, da bova zavedno preprosto živela. Ja. Ok, fajn je kar potovati. Ja, no to, da bi lahko šla kam na kako potovanje, pa še kam izven Slovenije, pa tak, pa bova že, ne vem, bova iz Facebook Marketplace kupila couch, pa bova pa na eno stanovanje je celo second hand. Ja. Ne rabi biti picture perfect v tem smislu. Je pa vredno. A ne? Ja. Ok. Dajte malo tako še, no, za zaključek povedati, kaj tako svoje generacije, ja, kar se tiče tega. Priporočate, se splača? Jaz priporočam. Tudi, mislim, taki svoje osebne izkušnje na to, da itak vsaka punca gleda za fanti, pa si želi, da bi enkrat imela enega fanta, da sem pol prišla, po moje, v srednji šoli do ene take miselnosti, da se mi ne da ukvarjati z neskončnim iskanjem. Ali pa z 5 različnimi fanti, ki mi bojo samo zapravljali čas, ampak raje malo počakam, pa res poznam nekoga, ki pač bo vse lahkotno z njim. Ker vedno me je tudi
si nisem predstavljala, da bi sploh šla v odnos z nekom, zato ker mi je bilo tako nenaravno. Ko sva se pa z Loretom spoznala, je pa kar steklo. Tako da bi priporočala puncam, da čeprav si želijo, da bi čim prej, da pač res počakajo na tistega pravega. Pa ena sošolka mi je tako dobro rekla, da si enkrat napisala v dnevnik, da je raje sama kot osamljena v odnosu. Tako da se mi zdi, da se splača res počakati na tistega, ki pač bo šel s tabo v to, pa bo pripravljen tudi rast s tabo. Pomembno je, da ne greš v odnos zato, ker nekoga potrebuješ, ker ne moreš biti sam s seboj. To je ful pomembno. Fajn, hvala ti, zelo pomembno. Ja. Vem, ker sem oče najstnic, ki so morda malo v tem, da, ampak vidim, da je tudi pri njih, hvala Bogu, res neka zrelost v tej smeri, tako da je fajn. No. Laura, mogoče ti kakšna spodbuda prav za fante, ti si rekel, a veš, si k Sari pristopil z jajci. Odločno, ja, pač si prišel, pa si rekel, lej, baby, mi dva se bova pa poročila, ali pa nima smisla, da sva skupaj. Tako pač, to pač zahteva nek pogum, neko odločnost, ki je morda danes tudi kakšnim fantom malo manjka. Jaz bi rekel, sicer mogoče klasičen ta predlog, ampak da moraš res, pa se mi zdi, pač osebno zrast, preden greš v odnos, poznati samega sebe in tudi biti zrel v veri, ker se mi zdi, da to je nama res zelo pomagal. Pa se zavedam, da sem verjetno ob Sari še veliko bolj zrastel kot prej celo življenje, a ne tako v odraslosti, ampak res se zavedati tega, kar si želiš in ne sanjati. Ne vem, kako bi drugače to razložil. V smislu, sanjariti. Ja, sanjariti, ja. Če si želiš imeti enkrat družino ali pa biti poročen, potem deli na sebi in bo, se mi zdi, da bo. Kaj pa, če ne veš, če si to res želiš? Molt. Se zdi klišejsko, klišejsko. Ja. Sam po najnih izkušnjah bo res vse zrihtano. Za tiste, ki pa niso verni, pa se mi zdi, da imajo v sebi neko to iskanje, tudi mladi. In se mi zdi, da lahko tudi prek druge osebe doživijo neko, recimo jaz res v Sari vidim to božjo ljubezen, a ne? Tako kot v nobenem drugem. In se mi zdi, ko doživiš neki, tako, ko nekoga vidiš, pa to doživiš, čeprav se mogoče ne zavedaš, da je to Bog v njihovih očeh, pač veš, da je to. Ja. Pa jaz bi še eno stvar dodala. S tem, ko pristopiš do nekoga, pa res tak poveš, ciljno, kam si usmerjen, se mi zdi, da tudi daš punci vedeti, da pa še se res odločil za njo in da ni samo ena izmed izbir, ki bi jih lahko izbral, ampak pač res, jaz si želim tebe in pač samo tebe, če si ti za. Ultimativno dragocena. Ja. In postaviš ta svoj okvir, v katerem govori ta knjiga, ki je Nejčko Brnejo prevedel. Še kakšen dober utrinek iz te knjige, ki te nagovarja zelo? Ne vem, sem že kaj rekel tukaj. Nagovarjalo me je predvsem to, da je treba omogočati ženi čim manj stresa. Meni je bilo ful zabavno, ko si govoril o jezikih ljubezni. To je bilo v knjigi, ni bilo? Kaj pa sem govoril? Da je malo ozavestilo to, da ne gledaš samo na svoj jezik ljubezni, ampak da tudi malo pogledaš na to, kaj je od žene, pa tudi njenega malo pobožeš. V bistvu to ni bilo tako v knjigi, kot smo se pol to v tej bratovščini pogovarjali. In mi je ful dragoceno, pa jaz sem v bratovščini z starejšimi, prosti, če sem te zvedel kot starejšega, pa poročenimi moškimi, in bi mi mogoče kdo rekel, da je to malo čuden, ampak jaz res veliko dobim od njih in mi je super, no. Fajn. Ja. Meni se zdi, da smo zelo veliko enih takih konkretnih, praktičnih stvari odprli, se mi zdi, da se mnogi mladi danes sprašujejo o njih, tako da sem vam res hvaležen za vajno odprtost, iskrenost. Tudi zgled, čeprav pač ne idealiziramo, da je zdaj to vse neki wow, ampak v resnici jaz mislim, da je to ena izjemno vredna pot, za hoditi po njej in da je res dober hoditi pri svojih rosnih 23.
24 letih, no, tako da čestitke. Hvala. Se mogoče še kdaj srečamo, pa boste delili, kako zgodba napreduje. Tako. Tako da hvala lepa. Hvala za tebi. povabilo. Ja. Ja, Hvala. z veseljem. Držite se srečno. Hvala. Blagoslova.